doma. Wow, zaklene, se odklene. Evo ga. Kako dolgo že nisem s to kamero vlogala. V glavnem, dobrodošli. Na Džungli Grand Miami je nekaj solo in danes delamo en vloget, ker smo šli na mačke na road trip z novim avtokom, ki ga bomo pa še tudi pokazala, ampak zdaj smo šli na tale meglen bled. Pojedla smo eno kremšnitiko, nekaj pa nismo videla točka, ker megla. Čisto malo se ga vidi. Ja. Tem bližje, ko greš, njemu se ga malo boljše, ampak... Ja, vidimo pa račke. Ja. Živja! Ajaj! No, tam spora pa ga nismo čakala. Tam zgor je grad, nekje. Kako se ga ne vidi? Nič se ne vidi. Tam je pa grad. Jaz sem za drevami. Čakaj, ne. Fucking move. Jo, actually se ga vidi, what the hell, prega se ga čist nič videlo. Nice. Tako hladno. Malo je hladno. Outfit check. Ti si pa iz The Last of Us. Tu je Bledal. Pa gremo naprej do Kranjske gore, pa pol do Zelencev, maybe, če ne novo pred zeblo. Ne, Zelencev moramo, če je beautiful. Ja. Res smo turista pač. Ja. Zdaj boš pokazal kameri. Bom doma. Ajmo kul, če imeli tako majco za velenje. Če na oko piši velenje. Velenje. O ja. Zdaj pa gremo do Kranjske gore. To je to. Ok, to moram pokazati. Blejska sladoglednica. Tu lahko samo gledaš sladoled. Ja. Ne smeš ga jesti. Ne smeš ga jesti, ne. Pa actually je dost average ice cream. Ja. Pa mogoče sam men, ker ne jem sladoled. Ja, ampak je ice cream with the view bled. Dej, actually lahko tudi tam zgori kupiš ice cream in pa si ga tam neseš. To je pa illegal, po mojem te zaprejo. Sem verjetno res. Straight to jail. Vržejo te na Blejski otok, kam boš plavala? Ja, plavala. Leko cool. Oh, nice. Nice, I like that. I like it, because kad ti je tu begal, ti je good. Ne, super mi je. Ariana Grande, veš, ko ima prevelike stvari. I like it, Picasso. Ok, to je to. Na drugi strani ni, tukaj je grb. Smo v Zelencih. Zdaj prebereš. Mene pogledaj. Podvodni vulkančki, tukaj jezero Prda. Čakaj, to se lahko greš kopat? Po mojem, da ne. No, jaz bi rekla, da ne. Nikjer ne kaže, da ne smeš. Ti greš kopat? Why not? Okay, how beautiful it is. Ne smeješ se kopati. Ne smejem se kopati. Čekaj. Ti vidiš čo to noter? Spoda kaže, da ne smeš plavati. Ja, ne smeš. Ti vidiš veselem. Koliko ima tole stopin? Ti si bil hladnejši. Ja.
fuck? Kaj boš povedal, ti je všeč? Ja, funny iPhone. Actually, to je bil Highlight. tripa. Ja. Taki photoshoot location, res je. Ja, ti bi mogel tu do Kim. Actually, mogo to biti dolgo. A pa Geralt, samo to pa še. Ja, malo bi iznosil. Zdaj pa gremo v avto, pa posnamemo še tur avto, da pokažem, kak je. Pa gremo pa dam. Ne, prvo še gremo po načete. Au, ja! Načete! Ja! Pol pa gremo domov. Evo, to je zdaj moj nov avtek. Malo je umazan, ker smo pač danes bili na road tripu, ampak ja, PT BMW, spet ima isto registrsko, ne bom še enkrat razlagala, kaj je story behind the registrska, ampak ja, moja biba. Jaz za prvo razložim, zakaj sem sploh prejšnji avto prodala, je bilo zaradi tega, ker je pač bil že mačken star, tisti avto je bil res pač 27-letnik. In glede na to, da sem zdaj imela v familiji pač samo en avto, tisto ni več mogel biti pač daily driver. Tako da jaz sem si pa tudi želela že počasi nekaj malo novejšega, zato da ima lepo displej noter, pa predvsem želela sem si, da je avtomatik. Zdaj je prostora zadaj, I guess je tudi bilo kdaj, da sem bila ono, ja, rabim malo večji gepek, pa rabim zadaj zice, ampak ni bilo zdaj to glavni razlog. Bom pa definitivno pogrešala strehico, ampak dobro, to bom preživela. Zdaj pa gremo pogledati, kaj je so tale avto. Tole je BMW 320D, 190 konjev, črne barve pa 4 gume. To je vse, kar rabimo vedeti, pa avtomatike. In kaj še ima posebnega? Nič, pač navadno avto. Kaj bo veš o takem avtu? To ima, zaklene, se odklene, brez ključa oziroma ključ ima v torbici. Še zadaj ima tole. Ups, moram zelo priti. Pa daj, no! Jedi sem snemi, se bo primo enkrat. Evo ga. Gepek je poln stvari, večji gepek, ko imaš, bolj je poln stvari, jaz tako pravim. Tako da, to ima plan, da bomo enkrat, ko bomo imeli, ko bo lepo vreme itak. Podrla zadnji zice, bomo dala lepo noter peno, pa dekico, pa bomo lahko imela tak letni kino, veš, v avtu, da snimaš pol na računalniku, pa gledaš filme. To je to full cool, drugače pa ja, to je gepek, moje lepe karija šuhi. Tukaj imamo zdaj gumbka, zapremo lepo, ima pa tudi tole. Tako da lahko tudi tukaj odpreš in pogledaš, kaj so stvari noter. 5-vraten, imamo tudi za naprej za otroke. Če bojo, ko bojo. Jaz še zadnji sploh nisem bila v avtu, by the way. Če ima tudi klimo zadnji. Super. Zdaj pa gremo dejansko noter v avtu, pa gremo pogledati, kak je noter. Prid ti zunaj strani. Ta avto je 10 let mlajši od onega prejšnjega avta, tako da ima res veliko več opreme, ko je imel pa on. Prvo, kar lahko opazimo, je, da ima tale start-stop gumb, kar prejšnji avto pač ni imel, tako da lepo pritisnem. Tukaj, to je štima od avta. Lepo. Druga razlika je seveda veliko več displejev. Tukaj spredi je ogromen displej, kjer lahko vidim marsikero informacijo, ki jo rabim. In pa itak tudi tale displej, ki ima... Super! Tukaj imam moj iPhone povezan Eye of Agamotto. Meni je mind-blowing pač to, da imam, ker jaz še nikoli nisem imela avta, ki je imel displej spredi. Teda, that's very good. Potem imam gumbe na volanu, pa dajmo kar itno, da bomo med vožnjo to razlagali, bomo bolj dinamično. Ja, kolikor lahko vidimo, ta avto, za razliko od mojega prejšnjega, ima gumbe tukaj. Tako da imam tukaj za radio kontrolirati, tukaj imam za tempomat kontrolirati. Veš, kaj še ima? To je tudi dodatna oprema, da smo mogli doplačati. Če približaš tukaj, žmigavc. To je bilo za doplačati. To nima vsak BMW. Tekočino za žmigavce tudi redno menjujem. Logično, to je treba. Mašine vam ne bom kazala, ker še ni nekaj ful specialno, je precej umazan. Klima! Moj prejšnji avto ni imel avtomatske klime. Tako sem večkrat rekla, kot je ratalo mrzlo, si jo dal na več, kot je ratalo prevroče, si jo dal na manj. Zdaj imam pa lepo tukaj displejček, imam za vsako stran stopinje napisane in potem tukaj šaltaš, koliko rabiš. Ma pa isto, kot je imel moj prejšnji avto, ma pa gretje sedežev, tako da imamo lepo toplo noter. Tukaj lahko vidimo še tudi največjo razliko, seveda avtomatik, ne vem, kaj naj razložim o njem. Prindle stick, čeprav to je zdaj samo print stick. Are you referring to the shift lever that says PRNDL? Tukaj so tudi tipke za sports mode, tako da če tole damo, bo šel malo hitreje, pa tudi več porabo. Dam v eco mode, bo pa porabo manj, pa bo tudi manj šel. To je brez veze, to je pač samo v sports mode se vozimo po nas, ker imamo cash pa plačujemo kasni zamujite. Slabo. Kaj je še posebnega? Jan, daj mi ti povej, kaj je še posebnega. I have no idea. Ja, veš, kaj ima ta avto? Zice zadaj, oh my god. Noro, fenomenalno, mind-blowing, groundbreaking. Diesel je,
to sem vzela povedati. To je še fajn, tukaj imam tele številkice. Potem lahko izberem, ne vem, številko 6. In lahko direktno grem na GPS, vnesem cilj. Aha, še to imam. Vidimo porabo, koliko smo kaj porabili danes, smo kar pridna. Še ena stvar, ki sem jo preselila iz prejšnjega avta, je pa tale moj stojalo za telefon, to pa obvezno, zato da imam. Jaz sem ful zadovoljna s tem avtom, tako sem rekla, ker se ful bolj varno počutim na njem. Prav ima toliko več kojev, je pač fajn, da se na avtocesti počutim udobno, zato da lahko pač kadarkoli se vključim v promet. Jaz itak ne divjam, da nimam zdaj močnega avta, zato da bi se hitro vozila, jaz imam to izključno zaradi tega, da pač se prej vključimo v promet. Does that make sense? No. Ime mu je Panther, sem se odločala med Lucifer pa med Panther, ampak Lucifer je bil od mojega fotra prejšnji BMW, ki je bil isti model kot ta. Pa sem se pa odločila po Pantherček, zaradi tega, ker je črne barve in ker je pač tak. To je pa zdaj popoln zaključek dneva, šla smo v Ljubljani na Rudnik, v Cineplex, ponačete. Nismo šli v kino, samo ponačete smo šli, ker jih jaz tako obožujem. Ugotovila smo, da ta luknja za pijačo ni dosti velika za pijačo od Cineplexa. Teda, mogoče ta pijača ni glih namenjena, da jo piješ v avtu, mogoče je namenjena, da jo piješ v kinu. Ampak who cares, jaz sem res rabila tole. Zdaj mi je zelo lepo. Glej, kak je. Glej, delicious. Fajn. Zdaj pa gremo lepo varno se peljati domov. Upam, da vam je bil video všeč. Če vam je bil, dajte en like, ne gledajte mojega zunega nohta. Ostale gledajte, ki so lepi. Subscribite se na naš kanal, komentirajte kaj, pa se vidimo v naslednjem videu.